Ledvični kamni nastanejo zaradi kristalizacije snovi, ki se nahaja v urinu, največ gre za kalcijeve soli, kalcijeve kristale, ki se povezujejo z drugimi snovmi, oksalatom in podobno, in zaradi tega nastanejo kristali, te pa se med seboj povezujejo v večje enote, torej v večje kristalne tvorbe. Največ do tega prihaja zaradi predvsem pretirane koncentracije teh snovi v urinu, kar je lahko posledica seveda metabolnih mot, lahko tudi dehidracije, še posebej v poletnem času, ko ne pijemo toliko kot sicer bi naš organizem glede na povišene temperature potreboval. In za tega potraja prihaja do bolj koncentriranega urina, zato je na svetu opazujemo tudi barvo urina na pretemna, kaže na to, da bi bilo potrebno popiti nekoliko več tekočine, seveda brez alkoholnih pijač v poletnem času. Alkohol še toliko slabše deluje na našo presojo, tako da velja tudi pri tem imeti pri roki vedno nekaj vode, da rečimo s tem tudi nastali urin, na ta način preprečujemo stanja, kjer se lahko tvorijo ledvični kamni in kristalizacija. Seveda so tudi drugi dejavniki, ki na tako stanje in povečano tveganje nastanka ledvičnih kamnov vplivajo. Veliko lahko naredimo tudi sami, na način, da nekoliko zmanjšamo vnos proteinov in jemo predvsem hrano, ki je protektivna in seveda tu in tam kakšen kozarec limonade zjutraj je lahko dober nasvet. Več o tem, kakšen način prehranjevanja je smislen za preventivo pred ledvičnimi kamni, pa v naslednjem prispevku. Farmedika, vaš partner pri zdravju.